Zaveza se zagrne in ti si invalid in to je to. Brez denarja. Mi to tako uničuje telo, Taja, da ne morem več. A veš, da v bistvu potem nimam življenja. Veš, kako je bilo to tako, nož pa 6-krat ga je obrnila, jaz pa tako 13 stara, tako, debela sem. Je rekla, Ana, ti pa malo popazi, koliko tortic boš pojedla. Se mi zdi, da sem pač tak človek, da večkrat, ko sem padla, pa pol se pobrala, pa mi je spet ratal, sem rekla, Močnejša si postajala. Ja, meni pa gre, ne boste me. Jasno je, da so bile pač moje sanje, da bi plesala pač glavne vloge. A ni najlepše, ko te pridejo gledat starši, pa ko ima mama solze v očeh, pa ko ji vse prijateljice rečejo, vaša hčerka je pa tako luškana. To ti da nekaj, a ne? Dobrodošli v Seansi s Tajo. Moja gostja je danes vsem dobro poznana Ana Klašnja, balerina SNG Opera Ljubljana. Večina pa jo je spoznala, upam si reči večina, bo povedala sama, kot žirantko šova Slovenija ima talent. Ana Klašnja, živijo, Ana. Živijo, lep pozdrav. Imaš kaj treme? Ne, veš, kaj sem ti pa hotela reči, jaz sem superge kar dol dala zaradi tega, ker bi se rada počutila tle ful domače, foteli. A te moče se malo bolj tako sproščeno To usedem. imam najraje, če te uspe, da se sprostiš, da jaz nimam nobenega dela s tem. No, evo, zdaj sem sproščena. Ja, počuti se kot doma, če nama to uspe, sva zmagali. Ja, veš, kako smo mi športniki, profesionalni, ne? Kako? Ja, prvo kot prvo, nikoli ne najdemo udobne pozicije, ker nas vedno nekaj boli, a ne? A Ampak res? pač To pač je čist trdo za nas, a veš, vedno moramo še vedno bom probala biti dama, ampak glede na to, da je pri tebi tako le cozy, evo. Sej, v bistvu je zanimivo, kako te res vidimo kot damo. Ti se mi zdi, da si vedno brezhibna. Sploh si hvala, ne draga. predstavljam, ja seveda, pač ampak preko medijev, a ne. Sploh si ne predstavljam te v javnosti drugače, čeprav bi ful rada dobila en nov vidik tebe, zato ker vidim v tebi še tudi kaj drugega, ne. Ne, ful hecno zaradi tega, jaz doma recimo vedno sedim tako z nogami na stolu, pa to, s tem, da otroku vztrajno dopovedujem, a lahko daš noge dol, ne? A ja, Ampak tvoj zgled je pa. Ja, moj zgled je pa. Tako Okej. da, ampak ja, jaz tudi recimo, ne, vedno, ko sem nekje, ko pač nastopam na televiziji, Ja. kakorkoli, Ja. ja, nekako sem dama. To nekako prihaja že iz mojih korenin, že iz samega baleta, iz onih Ja, osnov. ja. Ker pač ti balet daje eno to gracioznost, a ne, Ja, neko to točno to. estetiko telesa, ki se pač ne znebiš. Hvala Bogu, bom rekla. Ja, no. res, mislim, to se meni zdi res pozitivno, tako, ker se mi zdi, da če se tako držiš, če tako hodiš, če tako čutiš svoje telo, da je to neki plus. Ne pomeni, da nimaš drugih težav v življenju, Ne, ne? absolutno. Čeprav Ampak- tudi ti si tudi ful vilinska. Tako taka. A si kaj plesala? Si plesala? Ne, nisem, ampak veš, če jaz zdaj ne bi imela teh čevljev, ne? Okej. Bi bila tako kot ti. A Pa bi bi bila bila, zelo, ne? zelo rada tako kot ti. Ja, veš, to je pa to, Ampak- kar jaz sem tudi hotela oblekce obleči, pa sem pa rekla, ne, ta ima take ful udobne tele. Bom jaz raj takole v hlače. A si fovš, ne? Le Ne. kako lahko jaz sedim. Da mi povem, mislim, da nas definira. A te definira Kaj? obleka? A te definira? A si nekdo drug, ki stopiš v pižamo? Koliko ti daje pritiska to, da ko imaš obleko, jo moraš lepo nositi? Jaz zdaj čutim to, zdaj smo začeli to govoriti. Ne. Čutim v bistvu to V bistvu držo. niti ne, da ti je dajo obleka, ampak okolje, v katero prideš in ljudje. A ne? Ja. Jaz imam lahko lepo obleko doma, pa bom doma, dokler ne bom zapustila stanovanja. Aha, Ne? Ko bom pa aha. prišla na neko gala prireditev, Ja. še vedno po hodniku do tja bom lahko totalen kmetavzer, ko bom Ja. pa prišla tja, bom pa avtomatično zamenjala, Avtomatično? ker pač po mojem se itak nalezeš vseh ostalih. A pa ne? se Pač zavedaš, veš, da to je utruja? okolje, kjer Ker moraš biti taka, se zavedaš tega. A da Koliko utruja? Ja, jaz sem velikrat razmišljala, od česa sem recimo utrujena, ko pridem iz enega takega dogodka. Ja, In sem ampak- ugotovila, da točno od tega, Točno to, ko ja. paziš, kako se moraš držati, ko paziš, da si prijazen. Paziš, da recimo nobenega ne prekineš, da prehiter ne greš, da vsakega poslušaš do Ja. konca, da se z vsakim pogovarjaš vsaj 1 minuto. Ja. Ja, vem. Da To v koga resnici ne ful utruja. spregledaš. Ja. Mislim, okay, zdaj imamo malo tak penzionističen pogovor. Ja, Ja, to, saj ko sva že prihajaš, blizu, saj ko sva že prihajaš v leta, ja, te pač te stvari utrudijo, ne? Ampak tam do ene 30, 35 ti pa to daje energijo. Meni pa ne. A Mene je res to ne? utrujalo že Meni pri pa je. 25. Jaz sem prihajala A domov z res? glavoboli, rabila sem regeneracijo energijsko. A ja, okay, pote pa zdaj še toliko bolj, ne? Uf, ja. Zdaj me manj.
A manj? Zdaj me manj, zato ker sem natrenirala, ampak me pa je zelo manj. A Ja. veš, jaz sem imela pa to ful rada. Mislim, še zdaj imam rada, ampak moram imeti res dober dan, da sem naspana, da Ja. se mi naslednji dan nikamor ne mudi, Ja. da se mi res da hangati z ljudmi in meni je to pač nekaj najlepšega Ja, v vidiš. lifeu. Jaz imam pa to ful rada, no. Ja, si zato pa si v tej javnosti, zato pa si bila toliko časa res pred močnimi žarometi. Ena najbolj Joj, sam sem gledanih bila oddaj. res, ja. Veš? Mislim, okay, ja, letos smo končali s tem, mislim, Ja. smo zamenjali žirijo, ampak ja, jaz sem bila v bistvu 15 let, ja. Kromen. Kar velik, ja. Ti si tega želela, ne? Ti rada si v bistvu pred kamerami in tako. Ja, Ti si rada, si ampak želela lej, to? nikoli jaz v življenju nisem pričakovala, recimo, da bom delala na televiziji ali pa karkoli. Sama sebe sem mogoče, ok, tako sem sanjala biti balerina, ne? Ja. Ampak bolj videla, če že, da bom še vedno povezana z gledališčem, ne? Ali Aha. igralsko, ali kakorkoli gibalno gledališče, nekaj pač, ne? Ja. Mogoče tudi film, ne? Zadnja stvar, ki mi je na pamet padla, da mi jaz zdaj tam na televiziji. Na televiziji. Ja, Ker sem jaz se odločala, o čem bi s tabo govorila, povej. pač se meni prikazal film, ki sem ga gledala 15 let nazaj in to je bil Črni labod. Ok, ja, ta je kar šel. A veš, točno zdaj, ko si rekel, sem Ja. tako dobila, a veš, tako goosebumps, le, ja, naježila sem se. Ja. Ker pač čisto vsak omen ta film. Veš, saj ne vem, kako gledalci vejo, ampak okay, mogoče bom sem tako v parih stavkih povedala, da je to film, ki je govoril o krutosti, o zelo temni Pa plati se po baletnega moje večina poklica. ga je gledala, ne? Se mi zdi, da je to en tak film, kar Nimam legendaren. že pojma. ratu. Ja, je tak kultni, ampak vse ne vem, koliko od gledalcev ga ni gledal. Res prikazuje res temno plat baleta, res prikazuje. Totalno gre v skrajnost, ampak pač čist vedno me vsi vprašajo, kadar je govor o tem filmu, koliko je pa v tem filmu res, ne? Ja. Koliko je v tvojem življenju iz tega filma res? Mislim, pač jaz rečem, ja, čisto vse. Ampak Moj bog, seveda ni zdaj to, da čisto vsaka balerina, razumeš, bo tako psihično znorela, pa se obremenjevala, da se bo kar, ne vem, pa fantazirala, pa imela privide. Ne, nismo zdaj vse zmešane. Ja. Ampak se je tudi zgodilo že v moji karieri. Primeri, ko, ne vem, je ena punca na psihiatriji pristala, ne vem, najmanj 2 zaradi anoreksije v bolnici, ena bulimija. A veš, tako težki problem, mislim, Ja. težek poklic, no, predvsem to konkurence, da je pol to grebatorstva, tekmovalnosti, škodoželjnosti, ljubosumja, da ne moreš drugače, kot da je pač vse to res. Ana, kako je tebi uspel? Jaz verjamem, da je veliko deklet, ker izhajava iz tega, da si bila deklica, dekle, punca, ženska in tako naprej. Kako je tebi uspel priti v bistvu do solo baletke, ohraniti tako visoko kariero ves čas? Dobro, da si zaposlena, ja, ampak da imaš ta res status privilegiran. A je to bilo res, bi lahko rekla zase, ko ti leži kaj na duši, da je bilo veliko tega komolčarstva, da si se mogla boriti za to svojo pozicijo, da si mogla kdaj tudi stopati na koga, v narekovajih rečeno, pač, ki je bil manj močen ali manj željan ali kakorkoli. Imaš to na duši tudi? Mislim, veš, kako bom rekla, pač, ok, itak jasno je, da so bile pač moje sanje, da bi plesala pač glavne vloge, se veš, pač tako, kot po moje, itak sanja več kot polovica punčk majhnih, ki si pač to želi. Ja. Jaz, recimo, sem plesala v Ljubljani, ne? Mi smo dosti majhno gledališče, a ne? Tukaj sem Slovenka, sem na domačem terenu, a ne? Dosti kmalu so me tudi začeli prepoznavati drugje, ne vem, sem dobivala, ne vem, od župana nagrado, tam nagrado, ne vem. Vse je drugače, če si v domačem okolju, a ne? Zdaj, če bi jaz nekje plesala, ne vem, tam v enem Študgartu ali pa Münchnu ali pa boh ve kje, ja, mogoče bi imela, ne vem, višjo plačo, mogoče bi imela več projektov na leto, ampak mogoče tudi nikoli ne bi plesala takih vlog, kot sem jih, pa delala s svetovnimi koreografi direktno 1 na 1, ampak bi jih tam gledala oddaleč, pa sanjala, da bi lahko delala, pa ne bi, ne? Ja. Tako da meni se zdi, da je bila ful pravilna odločitev, da sem tukaj ostala. Tudi zdaj se mi je prav, da dam to državi, kjer sem, a ne, da pač tukaj ustvarjam, da tukaj delam na kulturi, ne nekje drugje. Mislim, nekje drugje mi ni to toliko pomenilo, a ne. A ni najlepše, ko te pridejo gledati starši, pa ko ima mama solze v očeh, pa ko ji vse prijateljice rečejo, jo, vaša hčerka je pa tako luškana. Mislim, to ti da nekaj, a ne. Kaj me briga tam neka nemška publika ali pa ameriška publika ali pa da si nekje, kjer nisi doma, pa prijaš domov, pa si sam, ne. To ni. In sem si želela tle ostati in je bila to tudi pravilna odločitev zaradi tega, ker je to manjše gledališče,
gledališče, ni toliko spodkopavanja, vse nekako mesta so bolj jasna, za vse je dovolj zaplesati na nek način, a ne? Ampak še vedno to ne pomeni, da ni bilo konkurence, da ni bilo z moje strani vsakodnevno borbe, odrekanja, tudi sovraštva, želje, da bi prenehala. Ne znam ti povedati, po noč cele dneve razmišljala o kakšni drugi balerini, sodelavki, kako je ona boljša od mene, neprespanih noči. Tako, no, mislim, lej, če bi imela punčko, bi naredila vse, kar se da, da pač ne gre plesati baleta. Seveda, valjda, če bi bila to njena želja, ok, ampak težek je poklic, no, težek in pol na koncu v bistvu priješ ven, zaveza se zagrne in ti si invalid in to je to. Brez denarja. To je to. Wow. To je usoda tega poklica. To je realnost tega poklica. Ja. Dejansko. Ok, predstavljam si, da kot deklica imaš sanje, zelo rad imaš ta poklic, zelo rada to delaš, rada napreduješ, vidiš se v teh vlogah. Kaj te pa potem drži v tem, ko spoznaš krutost tega sveta, kaj te še naprej drži, da ne zamenjaš kariere, dobesedno, da ne postaneš nekaj drugega? Ampak saj veš, kako je tudi, recimo, ker smo zaljubljeni, sploh v mladih letih. Unka nas najbolj poriva stran, nam je najbolj všeč. Isto je v baletu. To je pač moja prva ljubezen, večna ljubezen. In ne vem, meni je bil balet pač tako, rada plešem. Dokler nisem bila stara, ne vem, 13-14 in mi je pred počitnicami prvič rekla učiteljica, no, lepo se mejte, pač ne vem, božični prazniki, ne vem, whatever. Je rekla, Ana, ti pa malo popazi, koliko tortic boš pojedla. Ampak ona mi je rekla to na ful tak simpatičen način, res je hotela biti, Sam jaz to čutim, kot sulica v srce. Veš, kako je bilo to, tako nož, pa 6-krat ga je obrnila, jaz pa tako 13 stara, tako, debela sem. To je bila travma, razumeš? Travma. Ampak potem, kako se čez to, najprej tako jokaš, da je konc s tabo, da zdaj bom sam še debela, da ne vem kaj, pa začneš biti bitko sam s sabo in rečeš, zdaj pa vi mene ne boste, ne? In tako je bilo pa celo kariero. Se mi zdi, da sem pač tak človek, da večkrat, ko sem padla, pa pol se pobrala, pa mi je spet ratal, sem rekla, Močnejša si postajala. Ja, meni pa gre, ne boste me, a veš? Ja. In ne vem, tudi nisem si pustila dosti časa nikoli za neko žalovanje. Ne vem, recimo moja terapeutka pravi, da je to narobe, no? Da bi si mogla mogoče, vedno sem si pol najdla naprej, naslednji izziv, naslednjo borbo, ne bom se zdaj s tem ukvarjala. To je pač preteklost, naučila sem se od tega, kar sem se, ne bom se, gremo naprej. Nočem zgubljati časa zdaj, da se bom smilila sama se, pa, a veš, nekako tako sem šla skozi čez kariero, no? Ampak milijonkrat prizadeta, no, kot sem prej rekla. Milijonkrat, ko sem že mislila, da je vloga moja, pa pol ni bila na koncu. Pa grozne stvari. Pa tudi recimo od sodelavk, ko sem recimo mislila, da so moje prijateljice. Pa ko so bile kakšne take podmukle fore, ali pa ne vem, od mojih šefov recimo, ali ko me kdaj kdo osvajal, ali kdaj karkoli, a ne, pa potem pač nisem mogoče reagirala tako, kot je bila želja, a ne, pa kar naenkrat me tudi pogledal ni več, kar naenkrat me ni bilo več v zasedbi noter za predstave, a razumeš, veš, kako te to, ne? Borbe, velike borbe. Velike borbe, pa smo malo gledališče. Zdaj pa predstavljaj si, da bi bili mi, ne vem, nek Mihan, ko je, ne vem, 150 plesalcev, še več. Veš, kaj je to, veš, kako grebatorstvo je pol to, ne? Ampak, omenila si, da imaš terapeutko, ne? Mislim, se to danes ni... Ja, to ni nič... To danes ni nič takega v bistvu. To je že postalo skoraj kot neka mentalna higiena ali pa kot neka... Ja, mislim, sicer jo obiščam, lahko bi jo večkrat, no, tako enkrat na pol leta, za voljo, da malo pogledam, kaj se s podstrešjem dogaja, ampak, mislim, mi paše. Mi pa še tudi, včasih se mi zdi, da mogoče tudi kdaj pa kdaj jaz njo kaj naučim, da ji pa češem, lej, mogoče pa nismo vsi ljudje tako narejeni, kakor v vaših knjigah piše, ali pa kakorkoli. In pa ona razmisli in reče, pa tej, sej v bistvu imaš prav, ja, v bistvu imaš prav. Zdaj ne vem, a to reče, kaj mi more to reči, ali ne vem. Ne, to je super, da si povedala, da tudi vsak terapeut je človek, ki ima svoje rane, ki ima svoje prelomnice, svoje preizkušnje in da tukaj ni tega vzvišenega položaja, da ti si Boga, ko obiščeš terapijo. Terapeutka je pa super. Karkoli, daleč tega je, meni se zdi enostavno to super, prepoznala sem, da imam tukaj potencial, da tukaj lahko še razvijam naprej, da mi ona lahko omogoči, da nekaj sprocesiram, da nekaj odložim, kar je za odložiti. Zdaj, nekaj ne morem še zdaj, pa bom kasneje, to se mi zdi v bistvu
odgovornost do sebe. Tako. Tudi ona, recimo, ko je jaz kaj povem, pa rečem, ja, vem, da si rekla, da moram tako pa tako. Ja, Mislim, da bi ampak sem naredila drugače. Ampak sem drugače naredila, pa tudi povem zakaj. Aha. Pa povem iz srca, pa tudi vidi v bistvu mojo stisko in reče, ja, ampak sej sam to, da veš, ko boš prišla pa do te pa te točke, Ja. se ti bo zgodilo to pa to. A veš, in mi lepo Ja. svetuje. Ja. In v bistvu pol, recimo, v eni situaciji, no, v mojem življenju se je potem to res zgodilo. In mi še zdaj te njene besede nekako tako odmevajo. Ja, Ana, jaz te ful razumem. In v bistvu prav je, da delaš točno tako, kot čutiš, Ja. ampak zgubljaš čas. In recimo zdaj, pač ne vem, to je 4-5 let od tega, mi te besede prav odmevajo v glavi. In po eni strani mi je žal, da je takrat nisem poslušala, same nisem mogla. Točno A veš, to. pač, lej. Zato ti nima biti kaj žal, ker nisi mogla, ker če bi lahko, bi jo že takrat poslušala. Veš, glih smo imeli prejšnjič gosta, sem ga vprašala, zakaj ste rabili 40 let, da ste spregovorili o tem, kakšno travmo vam je povzročila ta tragedija, ko vas je strela zadela. Ne? Ja, to si mi razlagala. Ja, 40 let je rabo ne z mamo, ne z očetom ni o tem spregovoril, Grozno. nikoli več. To je nosil na dnu svoje duše in pač po 40 je rekel. On je prvič zdaj to spregovoril pri tebi. Ne, ni pri meni, knjigo je že napisal o tem, ampak hočem reči, 40 let je molčal in živel s tem gromozanskim Pač bremenom. A veš, tako da to, kar rečeš, rabim 3-4 leta, da nekaj neke stvari predelaš, ja. zmorem narediti, to ni nič. On je rekel, 20 let ni nič in to je dejansko res. Ene stvari Mislim, so... da 20 let je, ja, mislim, 20 let je velik. Ja. Ampak, ja. Je ali pa ni. Ja, wow, presenetili si me, kako direktno si v bistvu res to rekla, vse te borbe, kakšne so, vse to rivalstvo, da v bistvu lahko v tem tudi, ja, se pravi, vse to, recimo zdaj, če bojo tvoje kolegice to videle, ne, bojo one rekla, ja, v meni govori, pa v meni, pa to. Se pravi, to Pa se redo ni panike, ena ima že 2 leti ne pozdravlja na hodniku. Tako da. To je vse, ja, to je vse dovolj. Mislim, A to veš, je... pač, ja, to se pač dogaja. In meni se zdi sploh, da veš, mi smo toliko skupaj. Ja. Cele dneve, veš, in to je tudi fizičen kontakt. To je, a veš, skozi razmišljaš o unmu tam, o unmu tam. To, a veš, A pa, čakaj, toliko smo skupaj, kaj eni šolarčki. pa je to samo to, ta negativa, ki si jo omenila, ali je na drugi strani tudi pozitiva, v smislu, vse se imamo pa tudi radi, ja, recimo. ful se imamo radi, ne moramo en brez drugega, ko je nedelja, pa ni službe, a razumeš? Stari, kaj pa to, pa to, pa to, pa to. Ja, ti to je Si skozi zanimivo. pišemo, ne vem, večina, recimo, ful velik je pač tudi tujcev, a veš, in sploh nima nobenega drugega za hengat, razen Ja, pač ja, teh ljudi iz kolegov iz gledališča. gledališča, ja. In to je pač, oni grejo, ne vem, v soboto zvečer ven, ne grejo ven, ampak grejo pač v oper in kafič in pač so tam in se tam zabavajo in hengajo, a ne? Ja. A te lahko direktno vprašam, pa so bila tudi recimo namerna podtikanja, recimo kakšne res take slabe stvari, ki jih pol obžaluješ, ali tega ni, ker koliko daleč človeka lahko zanese v tisti velikanski želji, da bi Marsikam, nekaj ampak se dosegel. mi zdi, da predvsem je to odvisno od tega, koliko vodstvo dovoljuje take vrste obnašanja. Ne? Ja. Oziroma, koliko recimo nekdo, pač nadrejeni dotično umetniški vodja baleta, ne? Koliko sam spodbuja tekmovalno konkurenco in to neko zavistno konkurenco. A veš, ko v bistvu je od unga, ki določa, kdo bo kaj plesal, ne, odvisno, kako se bomo mi en z drugim. Ne? A veš, če ne vem, pametno razporeja vloge, da priložnost vsem, sploh tistim, ki recimo se trudijo, ne, Ja. recimo ne razporeja vlog glede na to, ne vem, koliko je kjera seksi ali pa ne vem, kjera mu je osebnostno všeč, ampak dejansko gleda ne, Ja. na kvaliteto in na delovno vnemo, potem je tega manj, a ne. Ampak so, recimo v mojem življenju, jaz sem zamenjala, ne vem, po moje 11 umetniških vodij, so se pač znašali tudi taki, ki so zelo spodbujali to tekmovalnost, puljenje las varianta. Ja, Mislim. ja. In ene parkrat se mi je zgodil, da recimo, da je kakšna informacija, kaj, kar sem jaz rekla, prišlo ven recimo do umetniškega vodje, ful potencirano. In jaz tega nisem mogla zanikati, ker ko je enkrat že podtaknjeno, ne moreš reči, jaz sem samo to rekla, nisem rekla še tega, pa tega, pa tega. A veš, ne moreš tega, sploh, ne vem, ko si tam stara, ne vem, 28, tega nekomu razlagati, ker si, on si sam misel, dej, kaj se zdaj ven vadiš, a veš. In sem bila pač v dreku, po domače povedano. In mi je bilo pač nepotrebno iz strani nekoga, recimo, ko sem jaz prijazna, ker nikoli nisem nič naredila, ampak je prišlo to samo zaradi tega, ker je pač ljubosumna name, recimo zaradi plesa, ne. Ja. Ampak se pa tudi meni zgodil enkrat v karieri, da sem pa, niti ne čist namenoma, no, da sem nekako se skozi grebla in sem enkrat za eno vlogo skočila pred eno, ki bi jo drugače ona plesala. Ampak je bilo sam v bistvu bolj v smislu, ne da bi jaz kaj grdo čez njo govorila ali pa karkoli, ampak
ker nisem šla domov, skozi sem bila tam, pa kao, skozi vadla, pa skozi neki, a veš, tisti neki over. In potem sem pač jaz dobila tisto vlogo. A veš, recimo, pa sem se takrat slabo počutila, skozi sem imela malo občutek, pišu, kao ona bi jo mogla imeti, ne? Pa sem jaz zdaj tlele se kao malo prlizvala, pa grebla, pa... A veš, ni mi bil dober občutek, še zdaj se tega spomnim. Ampak veš, to sem jaz, enim je pa to pač normalno, da pač... Ja, ne nosijo bremena tega. Ja, ne nosijo bremena. Ampak se to itak vemo, eni ljudje mirno spijo, eni pač ne. Lej. Jaz pravim, da v podzavesti nosijo, sam da niso niti spustili tega do zavesti. Ja, jaz sem ta, meni se pa zdi, da eni ne vidijo, a veš? Ja, sej ne vidijo, tako, ja, prav ne vidijo, tako kot eni ne vidijo, recimo, da imajo kdaj narobe. Ja. Kako sem zdaj ta stavek postavila, ampak veš, kaj misliš, da imajo kdaj narobe, a veš? Vsem očitno, da vsi vemo pač, da sta vedno dve plati kovanca oziroma tri, a veš, ampak eni pač ne vidijo. Ne, pač jaz imam prav, ti imaš narobe, ni. Ja. To je tako hecno, ja, ker se lahko zaciklaš s kom, pa ciklaš, pa gotoviš, ta šestič, ki ti razlaga isto, ne, sej. Nima smisla. Samo moja energija gre. Ne moreš verjeti, ja. Ja. Kako se ti soočaš s staranjem? Mislim, si še mlada, midve sva isti letnik, ampak vsem za balerino... Sva mladi, ja. Ja, midve sva mladi, definitivno, ampak tudi čez 20 let bo še mladi. Veš, kako se soočam s staranjem? To je zanimivo. Zaradi te moje službe... Ja, si zato. Se mogoče... zdaj sem pa res tako usedla, kako dobro. Ja. Mogoče sem se začela soočati s staranjem ful prej, kot bi se drugače. Če bi bila zdaj v normalni službi z ljudmi, ki so stari in 20 in ljudmi, ki so stari 60, a ne? Ampak ker sem v službi, kjer so zdaj vsi pretirano mlajši od mene, a ne? In sem jaz pač ena redkih, oziroma zdaj trenutno edina, ki še tako pleše, kakor pleše pri teh letih, a ne? Jaz se počutim pač, kot da sem jaz že prababica, a ne? Ko pridem v baletno dvorano, ker pač tudi sem, a ne? In v bistvu jaz tam že zadnje par let krepko doživljam ta občutek, ti si stara. Ne, da mi ga kdo daje, ali pa karkoli, ali pa... Ampak jaz sama sebi. A veš, vidim grejo v špago, si še malo dvignejo nogo, da je tako, da je že v minus špaga. Jaz tega že ne vem, 5 let ni šans, da to naredim, odpeljajo me na urgenco. Še špago še naredim, ampak da si bom pa to, a veš, pa skozi neke noge nabijati, pa ful skakati, pa ne vem kaj. Jaz se šparam, a veš, jaz na easy vse, a veš, in čutim, da sem stara tam, a veš. Pa prijem ven iz opere, pa nisem stara, a veš, okoli mene je ful ljudi, kaj pač milijon ljudi, kaj je starejših od mene, ne? Ja, pa tudi ful si mladostna, ne? V bistvu, prvo, ne sam vitalnost, tudi telo imaš. Hvala, draga. Ja, veš, to pa vsak dan. Ja, vsak dan, ampak je to tudi predispozicija. Jaz pravim, da si tudi rojena s tem. Pač so telesa, ki omogočajo nekaj. Sta kar športna bila oba, mislim, tako športni telesi. Ja, veš, tudi imaš mladostno obnašanje, imaš mladostno energijo. A mogoče zato, ker se v službi skozi otroci družim, evo. Mislim, otroci, zdaj sem pač rekla 28-letnikom otroci, ampak pač vse veš, kaj. No, to je... To niso več otroci. To je kar pokazatelj, ja. Tako da ja, v bistvu nekako doživljam te udarce staranja, ja. A pa vsakič, ko prijem v službo. A sprejemaš to vsem? Mislim, ja, zaradi tega, ker v bistvu mi ni problem, tudi jaz recimo se ne rinem, da bi zdaj plesala neke vloge ful ogromne še, ker se mi zdi, da sem toliko že odplesala. Sej res, imaš kakšne ambicije sploh glede tega še? Sej si vse doživela? Nimam, pa tudi zato nimam, ker mi to tako uničuje telo, Taja, da ne morem več. A veš, da v bistvu potem nimam življenja. In zdaj pač plešem take manjše neke vlogice, ki mi dajo malo zadovoljstva, pa to, veš, še vedno so solo vloge, ampak pol lahko normalno hodim, pa grem z otrokom na rožnik, pa doma posodo pomijem ali pa ne vem, pospravim, veš. Jaz pa ne vem, zdajle do 43 sem pač plesala in sem bila pač pol na koncu že čist hirana, a veš, šepala po cesti, zjutraj komaj vstala iz postle, sem si rekla, Ana, ni vredno, plesala sem več kot 20 klasičnih baletov, glavnih vlog, mislim, nič ni tacga, veš, da bi zdaj še trepetala, da moram plesati, jaz mislim, da sem imela res tako polno kariero, da brez veze, da bi se zdaj rinila, za voljo parih aplavzov še, pa da se mi zdaj dogaja še, ne vem, 5 let, pa da, predvsem, da jemljam vloge mlajšim. A veš, tle jaz vidim, ne vem, če se moji mlajši to zavedajo, da sem se jaz v bistvu umaknila, a ne? Ampak tle jaz vidim nekaj, ki pač jaz tega ne morem. Da bom jaz zdaj puncam, ki so 25, 30, v zagonu svoje kariere, ki bi mogle največ plesati, je mala vloge.
Ma ni šans, nimam tega srca, ker pomislim, kako bi bilo meni. Ja. Ker bi si mislila, da ti stara baba, spoki se že dola, ti ni bilo dost. A veš, tako se mi zdi, da to pač vse dogaja. Ne? Ja. To vse dogaja, ker se pač starejše zvezde ne odlepijo od svojih poklicev. To smo videli neštetokrat. Ja. Da na koncu je bilo treba nekomu jasno povedati, ne moreš več, umakni se. Samo veš, A kako je veš? zanimivo, ne? Ko gleda nekdo od zunaj, se ta starejša zvezda, ki se ne umakne v tem pravem času, se ti celo smil skoraj lahko. Rečeš, Ja. pa kaj te dve toliko drži, Mislim, pa dej. do neke mere je wow, ne, lejo, toliko cajta že pleše, wow, zdaj pa res božanska. Ampak ti moraš vedeti, kje je meja. Ker zelo Se to. hitro se to, cak, aha, ok, ne more več noge dvigati, tlele se pa vidi. Aha, ok, zgleda utrujena. Ali pa ne vem, zgleda stara. Ok, mi imamo to srečo, a veš, da nadaleč Ja. itak, ne, a Ja, veš. ampak vseeno. Ampak vseeno. Ni več iste, mogoče tudi gibljivosti ali kakorkoli. Ampak Mislim, le športniki grejo v penzijo pri 35. Ja. Mi imamo pač to prednost, da Ja. je balet itak umetnost. A razumeš, da ti lahko z umetniškega vidika marsikaj ne, še narediš, pa pač ni tako tekmovalno to, tako da lahko ti plešeš do 41, 45 je že, a veš, mislim, za te prve vloge. To je res tako težek poklic, da... A te še hranijo aplavzi, kot so te 20 let hranili, še rabaš to hrano aplavzov, pohval, vidnosti? Ne, občutno manj. Mislim, to se mi je itak že, ne vem, v 30-ih zmanjšalo. Pa pol sploh, recimo, ko sem prišla na televizijo, na začetku itak mi je bil čisti strah, pa grozen v bistvu, ker so me vsi poznali, ker sem šla naslednje jutro, ko je bila vdaja v nedeljo zvečer, pa zjutraj recimo v Mercatorju po kruh, pa mi je tam una, joj, sem vas gledala včeraj, tako ste bila luškana, ampak zakaj pa ste oni punci? Jo, ja, veš, in sem se kao, zdaj je to moje življenje, ali kaj. A lahko sploh se še obrnem, a grem lahko ne vem, brez make-upa še ven. A veš, a me bojo skozi nekdo nekje, a veš, v trgovini, ko stojiš, pa imaš občutek, da od odzadaj te gleda, ne vem. Ne, da imaš če občutek, imaš tle kaj na gledate. ušesu, Ja. a veš, tam te gleda od spredi, če ne vem, imaš urejene nohte. Ja. A veš, tako, pa se malo sprostiš glede tega, pa ti tako vse en rata, pa zdaj, če me kdo gleda, rečem, dober dan, ja, poznava se, na radiju delam ali pa kaj, a veš. Ja. In pol oni itak a veš, in je drugačne. Ja. In v bistvu z leti in leti vsega tega, valjda vedno manj tega rabiš, zaradi tega prinaša tudi svoje minuse. a ne. Pa tako, kot smo prej govorili, jemljeti fulejne energije. Enega miru? Enega miru, ja. Predvsem zaradi tega, ker jaz sem take vrste človek, da hočem vsakmu nakloniti pozornost, če imam čas. A ne, pa če je nekdo prijazen do mene, se mi zdi, lej, to je 30 sekund mojega življenja. Ne? Ampak, ko je pa to 100 ljudi, Ja. pa z računi. Ne? Ja, A pa veš? tudi ni vsak dan nisi isto močen, včasih pač bi rad Točno bil to. neviden, Ja, si ne vem, recimo, predstavljam. ne vem, imaš menstruacijo, si neprespana, ne vem, Ja, kva še, žalostna, v službi ful dela, karkoli. žalostna, karkoli. A razumeš, greš ven, ne vem, jaz že, ko mi, ne vem, Volt dostav hrano, mi reče, jaz sem bil pa zaljubljen v vas, ko sem bil 14. A veš, jaz pa tam vsa. Tako, ok, zdaj nisi več, ne, okay, a veš. In ja, rabaš malo. Aha. Pa tudi pri nas ni to zvezdništvo tako, kot od zunija. Veš, jaz ne morem enega poslati, da bo šel v trgovino namesto mene. Pa, ne vem, jaz grem pač sama v trgovino. Ne, a veš. Ja, ni fino to. Mislim, Ni to ni fino. to tako, kot ne. Ja. In ne vem, vedno manj rabim aplauze, ampak še vedno mi je lušten. No? Tako recimo, če plešem zdaj sem plesala Aličino sestro, a veš, v Alici v čudežni deželi, čist majhna vlogica, lušna, glih toliko mala, veš, da si v formi. In mi je cute. Pač stojim na odru v drugi vrsti, rabila sem nekaj časa, da sem rekla, ok, lahko stojim v drugi vrsti, nimam težav s tem. Aha, a veš, ja, zanimivo je, ja. Ja, je težko, ful je težko, te psihološke, a To je veš. psihološko, ja. In v bistvu sem ful vesela za Alico, uno, ki je od spredi, in si mislim, lej, kolikrat so meni tako ploskali, koliko dober občutek, koliko mora biti srečna. A veš, probam si reči, jaz sem vse to imela, kolikrat Ja. še rabim to? Ja. Kaj bom s tem? Kaj, utrujena bom, sesuta bom, kaj bom še z enim takim aplauzom? A veš, in mi da zadoščenje, ne vem, ko vidim nekoga drugega, ko vidim, da je predstava uspela, ko vidim, da še vedno pridem jaz v eni mini vlogi, pa so, bravo, ka pa še je vlejano. A veš, ali pa mi pišejo pol na Facebook, pa me slikajo, pa napišejo, jo, kakšen žar imate na odru, pa ne vem kaj, pa si mislim, 3 korake sem imela, dajno. Ja, ampak ja, ljudje te tako vidijo in te tako čutijo in te gledajo In mi tako. je, mislim, še vedno mi je lepo, ampak vem, da se moram pač skolirati. In se mi zdi najboljši način to, da prvoščeš drugim, da začneš uživati v drugih stvareh. Ne? Moja terapeutka je recimo rekla, Ana, nič ni narobe, da se ti pač s starostjo začne krog ožati.
A veš, ker se mi zdi, dokler smo mladi, se krog širi, vedno bolj grebaš karijere, tretje, družina, tak. Pa priješ do nekje, ko pa v bistvu tudi zavestno moraš biti srečen, da zdaj se ta krog začne manjšati. Zaradi tega, tako kot si prej rekla, energija, utrujenost, pa ne vem, manj časa imamo še pred sabo, zakaj bi ga zapravljala za nepomembne Pa stvari? še nekaj, ne? Tudi ta stik s sabo. Ja. Veš, če si ti ves čas v nekih pogonih, ves čas v nekih druženjih, Ja, pravilno si rekla, zares ja. sploh ne moreš imeti stika s sabo, ker ta stik s sabo je tudi dolg čas v narekovajih rečeno, ne? Ali pa zate dolg čas, se pravi to, ko si sam, ko si umaknen, ko ni Ja. dogajanja, ko ni pozornosti, ti v resnici ful prinese. Ful. Joj, a vidiš, tle si me zdaj dobila, ker recimo jaz sem človek, ki vedno, ko mi kdo reče, meni je dolg čas, jaz rečem, meni pa nikoli. Ja. In ne vem, a se veselim ali se bojim trenutka, ko bom pa sedela na kavču in rekla, dolg čas mi je. Ja, se to Veš, me- nisem še prišla do tja, ker zaenkrat sem imela še preveč Ja, še vedno si zelo, zelo hitra, ja, še vedno si tega zelo hrčka, hitra. kot gonkolo. Ja. In to so se glih z Urošem Umekom pogovarjala Aha. na podcastu na zadnje, ki je rekel, kaj pa bova mi dva enkrat, ko bova nehala goniti to kolo, a veš. Ja. Ne vem, po mojem bova uživala v tem, ali kaj, se po mojem si v eni fazi utrujen od tega gonjenja kolesa. a ne? Ja, če to prepoznaš, kako je to dobro, ne? Če prepoznaš to, jaz mislim, da lahko samo uživaš. Zato nekako tako probamo o tem razmišljati že zdaj. Ja. In glih zato mi je recimo super hoditi na terapije, čeprav jih kao ne rabiš, a ne? Ja. Ampak recimo Da ti mogoče tudi, da odpira se en drug pripravljaš pogled. za neke trenutke v življenju, ki ti bojo pa šokantni, ki pa kar naenkrat, a veš. Mogoče Bo sploh, pa- sploh ne bodo tako šokantni, ampak imaš ti samo v glavi, da je Ta to strah, šokantno. ja. Strah pred šokantnostjo. Ma, a veš, Mogoče kako sploh je? niso v resnici. Itak ne vem, vsak tretji dan, po mojem, pa vsakmu človeku, ali pa četrti pride, pa je tako, da bi pač najraje. A veš, Ja. pa ne vem, sploh se mi zdi ženske po 40, pa nihanje hormonov, pa vse. Ja. Mislim, lej, sorry, jaz iskreno imam vsak tretji dan, imam, da bi najraje, vse mi gre na živce, grampi, tretje, vse, razumeš. Sonce laksije zunaj, vse mi gre na živce. Ampak nekako sem se odločila v svoji glavi, ker pač sem videla veliko tega tudi pri moji mami in kako ona, ne, mogoče težke bitke bije s tem, s to v bistvu neke vrste depresijo. Ja. Da sem se odločila, da si ne bom tega pustila, veš, da bom šla s to miselnostjo, od zdaj naprej se začne najboljši del mojega življenja, a veš, in s to miselnostjo non-stop. Ja, tudi takrat, ko ti je težko, ko, ne vem, ti gre na jok, pa sploh pa takrat, ko ti gre na jok brez razloga, veš, kolikrat se to zgodi. Ja. Ali pa, ko se sam sebi smilaš brez Ja. razloga, ali pa po noč. Ko imaš razne travme, pa te anksiozne napade, pa ne vem, pa razmišljaš, ne vem, joj, pa kaj bo z mojim otrokom, pa kaj bo uno, pa kaj bo tretje, pa kaj če zdaj kdo zboli. Pa, a veš, to, kar si ženske včasih, ko se tako ciklamo, pa cele noči ne spimo. Jaz kar probam, veš, si reči, ne, Ana, dej, ne pusti se temu. A veš? Ful si fighter, kaj v resnici res tako. A veš, se mi ne uspeva vedno, a veš, ampak probam, ker se mi zdi vseeno. A veš, kaj mi vse z glavo lahko delamo? Mi lahko z glavo bolezni zdravimo. Ja. Zakaj potem ne moreš zdraviti enega duhca, ki pride pa ti reče, danes ti bom pa tlele štalo delal, pa ti bom slabe misli, Dobro si to pa te rekla. pejt stran, no, razumeš? Ja. Prav uno tist, ne bom, a veš. Ja. A veš, včeraj pri snemanju s tem gospodom, ne, zdaj Ja. sem se spet pomnila, ne, ko je njega udarila strela, ne, se je on bal seveda vsake nevihte, vsakega grmenja, vsega tega se je ful bal, ne, komi zapirali so Eno pa valjda. vrata in vse. In on je rekel, jaz ne morem celo življenje živeti s tem strahom. In potem se je odločil enega dne, bil je star pač 15 let, ni povedal ne staršem, ne sestri, nobenemu, šel je ven v neurju, v nevihti, črnih oblakih, domačega kozovca in se tam postavil in rekel, strela zaden me. Soočil se je s tem, to hočem reči. Jo, Da ko bogi. se boriš s tem Jo, duhcem, ja. ki si ga omenila, Ga moraš ko se mu se upiraš, zoperstaviti, ja. ko se mu upiraš, on skozi prihaja. On skozi prihaja, ko se mu upiraš, ko se boriš proti njemu, ko se boriš proti strahu, ko se boriš proti podzavestu, še bolj glodaš, še Ja, ko ga pa glasnejša postane. sprejmeš. Ja, šele takrat, ko se Ja, temu jaz- v bistvu nekako spogledaš, soočaš, kdo pa si ti, kaj pa je, se mi nič ne moreš, se sem Ja, saj to- zaščitena. Mislim, se ne vem, saj če sem bo okej. kjer, ne vem, ženski, ki to gleda, ali pa ne vem, tudi moški, vse najbrž, Ja. tudi moški včasih grejo čez kako tako fazo stiske, a ne. Veš, kakšne. Ker skozi govorimo samo ženske, Ma, pa te kje? naši hormoni, pa Samo vsi da- zgovori samo da so na manj te govorijo. hormoni, a razumeš? Marsikdaj mi je še težji, samo da manj govorijo. Ja, Marsikdaj saj to, mi je saj še to. težji, samo ne govorijo. A veš, in se mi zdi vseeno, da če se zavedaš, da to v bistvu je en duhec. Ja, več jih je. Ja.
Velikih je In celo da si morje. pač rečeš, dejno ne bom se temu pustila. A razumeš? In ne vem, in grem pogledat svojega otroka in se, ne vem, uležem zraven njega in ga stisnem in rečem, ok, vsi pravijo, da je to trenutek, ko moraš biti hvaležna, da otroci ful hitro odrastejo in ne vem kaj, in se probamo furati čisto en drug film. Prepričati In v to. stisnem tam malo in rečem, se sem res hvaležna in si pa sam probam projicirati ta trenutek, da ga bom imela za skozi, tudi ko bom, ne vem, 60, 70, da se bom spomnila njega, ki je mečkan, ki tam pančka, a razumeš, ki pač čez 2 leti ga res ne bom mogla več tako stisniti, ko bo sam rekel, da bejš mat. A veš, kaj zdaj ti tle? Ja, Veš, ja. In, a veš, in probam najti nekaj tacga, a veš. Spodbudnega, v bistvu nekaj, s čimer se lahko samo sebe podpreš v bistvu nad tem. Pač pogledati v oči, pa reči nekaj, kar sam kličeš slabo. Ne vem. Je pa tudi res, da recimo, zdaj, ko nehujem z baletom, imam tudi tle neko travmo, ker jaz sem vedno vse svoje težave, problematike, ne vem, kam je fant pustil, kaj ne vem, karkoli se mi je zgodilo v življenju, ne vem, tudi kam je oče umrl 3 leta nazaj, vse sem reševala z baletom. Balet je moja prva ljubezen. Ja. Balet te na koncu koncev nikoli ni razočaral, zaradi tega, ker vedno sem sama poskrbela, da sem sfajtala, da sem prišla do vloge, da sem uživala na odru in vedno sem se zatekala k baletu. Veš, in sem se glih včeraj pogovarjala z eno prijateljico, sem rekla, da zdaj se pa ne morem več. In da ful to pogrešam. A veš, in da si moram najti eno drugo Zatočišče. strast, strast, ki ni človek, ki ti ne moreš viseti na enem Ja, človeku. res je. A veš, ker čim Res je. visiš na nekomu, Pride do odvisnosti ja, odnosov ja. in res je, ja. Eno drugo strast, ki ni balet, da sem lahko k njej zatekala. Ja. Ne vem, nisem glih vrtičkasti tip, da bom tam rožce sadila, ampak nekaj si moram najti. A imaš že kaj tako na vidiku, No, kaj pojma ti nimam, še daj tako- predlagi. kaj ti še igra? Ne vem. A? Ne vem, ampak se mi zdi, da, a veš, ko bom čutila ful ogromno potrebo, bom videla. Ja, A veš, Ja. ker to je tako, ker ne vem. ko bo čas za to, se bo pokazalo. Ja, ne? ker se ena vrata zaprejo, se 10 drugih odpre v Ja. trenutku, ko najmanj pričakuješ. A Ja. veš. A pa to recimo, da si pa učiteljica, da bi bila pa mentorica, učiteljica, Ma, da veš bi kaj, zdaj v operi tudi malo, sorry, da te prekinjam, ampak zdaj v operi tudi malo učim, a veš, pač pomagam Lukasu, ker Lukas je zdaj umetniški vodja, si veš. ja. Mislim, pomagam pač pri predstavah, da se postavlja predstave, pač tudi treninge, kdaj pa kdaj držim, kadar pač jaz ne plešem, a ne? Ker se mi pač zdi tudi prav, a ne, v končni fazi, mislim, jaz sem tam prvakinja slovenskega baleta, na neki poziciji, mislim, meni se ne zdi prav, da si bom jaz zdaj doma čačkala po nosu, pa nikoli nič delala, a ne, pa sedela na lovorikah, a ne, zdaj, če že ne plešem glavnih Ker to vlog. si ti zaposlena potem do upokojitve. Ja, kljub temu, da, A veš, in jaz v bistvu sem sama imela željo, da bi se malo tudi prekvalificirala Ja. v druge stvari. In moram reči, da tako, kar se tiče coachinga, rada to delam, ampak recimo. Ne čutiš te odvisno- strasti, kot si jo, ko si bila Tudi odvisno, veš, če delam s celo skupino, je dosti naporno, je kar psihiatrija. Sploh z ljudmi, ki sem 20 let zdaj gor rasla, ne vem, žurala, Ja. ne vem, Ja. bila zaljubljena v koga, razumeš, in Ja. biti zdaj ti njihova avtoriteta je tako res težko. Kaj pa, da bi imela eno in bi jo od malega naprej pelala, in bi videla njen talent in bi z mi njo bilo tako, kot da je moj potovala. otrok, ampak Ja. pač to se ne zgodi, to Veš, ni da bi v res imela ta službi. tesen odnos z njo, v bistvu, da bi res predajala To del bi. sebe, in da bi videla, kaj iz nje raste, in da bi jo podpirala. Ja, to bi bilo tako kot moj otrok potem. Valjda, absolutno, tle bi čutila neko. A to možno tako, zate? kot ne vem, kaj si greš psa kupiti, pa ga vzgajaš, pa ga Ja, ljubiš, ja, pa ja. treniraš, pa vse narediš za njega, ker pač imamo ljudje to potrebo, da skrbimo za nekoga. Ja. Ne? Mislim, je, ampak to ni v okviru moje službe. No, saj to me Je zanima, pa kakšne res- so sploh opcije. Opcije so pa recimo, da zdaj, že lansko leto sem pač sodelovala pri Don Kihotu in sem v bistvu coachala in končno nisem imela ansambla, ker recimo z ansamblom mi je ful težko delati. Sem pa imela punce, mlajše punce od mene, ne vem, 25, 26, 27, ki so sem že jih kar, ja. coachala v teh vlogicah, ker sem jih jaz plesala, ker sem bila tako stara kot one. Ja. Torej, vlogo poznam na pamet, vse vem o tej vlogi, a razumeš? In jim lahko res iz prve roke povem, aha, to se to naredi, tako, tako. In v bistvu nisem hotela več tega delati, pa sta prišli dve do mene, pa sta rekli, Jana, a veš lansko leto, ko si nas ti imela za morčka, pa za prijateljice, a bi letos tudi, zaradi tega, mi smo se počutili tako tvoje. Ti si bila tako si bila z nami tam, ti si tako stiskala pesti za nas. Meni je bilo tako lepo, taki lepi trenutki. In sem pa rekla, Lukasu, ok, lahko me daš zdaj v coaching spet, ne, ampak sam če imam te male. Ja, jaz te pa vidim.
Jaz te pa vidim, da jih lahko srečuješ in da tudi oni lahko tebi to. Sam mogoče. A veš, da... ne moreš izbirati skozi, a veš, Lukas rab za to, pa za to, pa za to. A veš, ne moreš ti sam najboljše stvari vzeti. Najboljše je delati z enim, valjda, ki je nadobuden, pa tihko miška, pa te spoštuje, pa, a veš, to je najlažje. Nekdo mora delati tudi z 50 ljudmi, ki so, ne da se nam. A veš, nekdo mora tudi tam delati in pravilno je tudi, da se malo izmenjujemo, ne. A veš, in je težko. Ampak boš ostala v baletnem svetu? Mislim, jaz bom sigurno ostala v baletnem svetu, če ne pa v gledališču na nek način, no, ker se mi zdi, da tle pač mi igra srce, no, ker so se prej pogovarjali. Ja, se to, kje ti igra srce, se to me zanima. Nekje ti mora igrati srce. Ja. Tako da ja, ne, rada bi ostala v bistvu. Mislim, mogoče bi se tudi z gledališčem kdaj ukvarjala, sicer me je že parkrat pot tako vodila tam mim nekje, ampak ja, zaenkrat je moje mesto v operi. Bom tudi plesala v Don Kihotu. Eno, druga ali tretja glavna vloga, neka solistična, ki ni tako težka, samo v tretjem dejanju imam, tako da v bistvu se ful veselim. A veš, malo vseeno, neka taka neka fan fatale, tako, moraš biti ful. In je taka žmohtna vloga, no, ne vem, taka. In v bistvu, ko mi čakam, malo ta španski temperament, pa to, in se ful veselim. A to odložiti vlogo, to ti gre dobro? Odložiti vlogo, pa vedeti, kdo sem jaz? Misliš v smislu, potem, ko se zaprejo vrata, ja. velikrat sem se zapazila, recimo v preteklosti, tisto, kar sem igrala, a veš, da tako kar neke geste, pa kar nekaj potem prhaja v realnost. Ja, sej to. Sej to tudi, po moje, pri igralcih še toliko več, da kar naenkrat začneš govoriti o nekem, a veš, dialektu ali pa nekaj tudi v realnem življenju. Ja. Ampak a se ti ni nikoli zgodilo, recimo, ko gledaš kako serijo, pa meni res se je. padaš v serijo, Ja, meni da kar se je. naenkrat opaziš pri sebi, kar neki glumiš, ko lik iz serije. Jaz recimo zdaj gledam spet vse Frence, ker se mi zdijo Frenci, Frence priporočam, če je kdo v depresiji, to je tak antidepresiv, da to je noro. Ja. A veš, pri Frencih je vedno, ne Jaz glede na imam to. za to turške. A turške? Ja. Joj, grozna si. Obožujem turške. Ne, Frenci. Zato, ker ni važno, koliko je kdo nesrečen, kakšna situacija je, kaj se zgodi v življenju. Oni vedno sije sonce, a veš, pri njih. In je to tako, ne vem, meni so Frenci. In sem se zdaj zapazila, da zdaj včasih kar tako pridem, kar začnem, a veš, tako kar Rachel ali pa Monika. A veš, ko povzamaš en lik, ne? Ja. Tako da, to je kar pogosto, ja. Ja, zanimivo, Ana. Zanimivo mi je to, kako živahno govoriš. Ja, zdaj sem se čisto. Živahno govoriš v bistvu o stvareh, ker če bi imela zdaj solzne oči, recimo, pa če bi imela recimo en drug ton glasu, bi določene stvari, ki si jih delila z nami, bile ful žalostne, recimo, ali pa tako ful težke. Ti pa govoriš, pripoveduješ na tak način, da se midva lahko dobesedno zdaj temu, mislim, ne smejava kot norčujem, ampak da se midva ob tem lahko nasmejava, da midva ob tem lahko. To mi je zanimivo. To mi je zanimivo. Taja, pa te pač vprašam, kakšen je naraven proces, naraven cikel življenja? Mislim, točno tak, ampak a bomo zdaj kaj rekli, zdaj pa konc vsega, ali kaj? Meni se zdi, da mogoče pa je zdaj glih priložnost, da se zdaj moje življenje šele lahko začne. Lahko raziskujem sebe. Ja. Ne vem, zdaj v zadnjem letu, 2 sem ful potovala, kar prej nisem, ne vem, tudi pozim, si nekje tam ukradam mal dopusta, pa grem za 14 dni nekam, kar prej nikoli nisem. A veš, mislim, neke take strasti zdaj pač še toliko več lahko jem, recimo, veš, ker pač jaz imam blazno rada hrano, meni je hrana nek tak, in obožujem pač res kulinariko, sploh, ne vem, različnih držav, a veš, ko potuješ, pa vse te kulinarične experience. Ja, si pač se to me tako bolnica. Probavaš stvari take netipične. Obožujem, a veš, in se mi zdi, mogoče pa, a veš, je danes prvi dan boljšega dela mojega življenja. A veš, enkrat sem prebrala, da človek, ki ničesar ne obžaluje, oziroma ki živi tiste svoje obdobja življenjska, mu je dejansko vedno boljš in se nikoli več ne bi vrnil, recimo pri 40-ih v 20-ta, pri 60-ih v 40-ta, ne bi se več vrnil, saj lahko ti rečeš, koliko je bilo lepo, ampak dejansko, ko bi ti pa rekel, koliko je bilo lepo, ampak dejansko, ko bi ti rekel, a greš še enkrat, bi pa on rekel, ne, mi je pa zdaj tlele. Mi je čisto redu. Mi je v redu, do sem prišel, to sem oddelal, to sem doživel, to sem preživel, mi je v redu, kjer sem. Če bi lahko šla zdaj tja s tem zavedanjem, to ne velja. Ampak tega zavedanja ni tam. To ne velja, ja. Tako da, če bi šla še enkrat tja, bi pač
šlo spet vse, ne, tako kot je šlo. A ne? Torej, what's the point? A ne? Ja. Itak ne bi vedela, da je enkrat že šlo. A ne? Tako da pač res nima smisla. Ne? A je to še vedno on, kljub temu, da ste šla na razen, je še vedno ena moč iz ozadja glede vajnega otroka? Tudi če imam jaz z malim kaj, ki mi začne, mi pa zakaj jaz ne. Samo tukaj imaš. Ali pa samo rečem, Miha, daj samo razloži otroku, zakaj se mora zdaj učiti, ne vem, družbo. Kaj jaz sem že probala, pa ne razume. In samo Miha, čisto mirno začne, Jaša, posluši. Kaj je problem? Najprej mi ti povej, in potem mu razloži in poklopim in se učimo. Wow, ja, vidiš, in se mi zdi to ful pomembno, da lahko imamo z Miho tak odnos. A veš? In tudi on mene pokliče pa reče, Jaša, tle neki bluzi, ne vem kaj, da povem, kaj je res. A veš, ta malo začne, a veš, pakirati, ne. Ja, pa ročijo, pa lahko igram, ne vem, 2 ure Nintendo. What? A veš, in pol, ko se jaz po, ne vem, enem mesecu, ko mi to prodaja, spomnim Miha, ta poklic, Miha reče, si ti normalna? Ja. A veš, takole tešeta, a veš. Ja. Itak vse probajo, no? A veš, sploh, valjda, ker sva en teden, tam malo prodajo vse možne fore. Eno in drugo. Ja, itak. Sam, a veš, čim pa vzamem jaz telefon, pa že, no, mogoče ni bilo čistko, mami. Ja, v redu. Ful lepo te je bilo poslušati, kako res znaš totalno aktivno iti čez ene stvari in se zavedaš tudi enih primanjkljajev in delaš tudi na teh. Tako res življenjsko. Res življenjsko, ne vem sploh, kaj v bistvu, vem, da bi lahko še kakšne teme načele, ampak mogoče sva pa naredila en krog okrog tega, kar sva danes se namenile povedati. Ja, pa tako se mi zdi, da sva vse neke življenjske stiske, ki jih lahko jemljemo kot stiske, postavile na pozitivno stran. V bistvu, da to je normalen proces in da to je treba sprejeti, pa se temu v bistvu smejati v glavo. Dobesedno. Smejati v glavo? Ja. Koliko se da res rešiti tudi na ta način? Točno to. Pa objeti svojega otroka, pa biti hvaležen za ta trenutek, ampak dobesedno. Ja, tudi svojega notranjega. Pa mogoče tudi za trenutek, da lahko midva zdaj le klepetava in se malo ful fajn. Moraš priti me še kaj gledati, dokler še kaj plešem. Te bom povabila, no, kako si me povabiš? Ja, moram te povabiti. Če me zdaj povabiš, pridem. A ti, valjda, dej si špol dala v koledar, se zmenili. Res, res, prosim te. Ana, ful hvala, da si prišla, da nama je uspel najti ta termin. Ful je bilo prijetno, tako da hvala ti. In da si zdaj zabeležena kot ena izmed mojih gosti v tej post-karieri mene kot voditeljca in tudi zaključni v bistvu. Imava obe dve post-kariere. Tako da lepo je bilo klepetati s tabo. Enako.